Spoštovani obiskovalci informativnega dneva, dragi starši, devetošolci, pozdravljeni pri nas na gimnaziji Velenje. Sem Živa Dokl, dijakinja četrtega letnika in predstavnica dijaške skupnosti naše gimnazije že zadnji dve leti. Pa pridite z mano na gimnazijo. Kaj je dijaška skupnost? Dijaška skupnost je združenje, ki združuje čisto vse dijake na naši gimnaziji. Sestavljajo pa jo predvsem predstavniki razredov, s katerimi se dobivamo enkrat ali dvakrat na mesec na sestankih. Na sestankih debatiramo o dijaške problematike, predvsem pa, kaj počnemo radi. Organiziramo razno razne aktivnosti, od Valentinove pošte do filmskih večerov, pa ozaveščamo marsikateri bolezni in karkoli drugega si želijo dijaki organizirati. Smo pa predvsem glas dijakov in smo povezovalni člen med dijakom, profesori in starši. In poleg tega imamo zadnji dve leti tudi gimnazijske majice in čudovite gimnazijske pulovere. Sedaj pa pridite z mano, da vas povabim na nagovor gospe ravnateljice Gabriele Fidler. Gimnazija je namenjena široki splošni izobrazbi, ki dijake dobro pripravlja na maturo in potem na študij na vseh smereh, tako doma kot v tujini. Na gimnaziji Šolskega centra Velenje izobražujemo v programu gimnazija, ki je splošna gimnazija, ki ima dodatno tudi športni oddelek in pa umetniška gimnazija, ki se deli na likovno in pa glasbeno smer. Splošna gimnazija spodbuja ustvarjalnost in razvija znanje in osebnostne lastnosti, ki so pomembne za kasnejši uspeh v poklicnem življenju, v poklicni karieri in na splošno življenju. Športni oddelek gimnazije pa je namenjen predvsem tistim dijakom, ki se aktivno ukvarjajo z športom, saj jim način dela omogoča usklajevanje tako športnih kot šolskih obveznosti in za šolo dobro tesno sodeluje tudi trener in pa športni klub. Medtem ko pa je umetniška gimnazija namenjena dijakom, ki že imajo nekaj glasbenega predznanja, pa tudi tistim, ki želijo razvijati svoje likovne potenciale, saj jim poleg nabora splošnih predmetov omogočamo tudi izobraževanje v velikem številu strokovnih predmetov, ki jim omogočajo dobro strokovno podlago za kasnejši študij na akademijah doma in po svetu. Tukaj pa ne smemo pozabiti tudi na vzporedno izobraževanje, ki pa je namenjeno dijakom, ki se izobražujejo v drugih strokovnih šolah, pa želijo pri nas na umetniški gimnaziji torej izpopolnjevati samo ta glasbeni strokovni del. Gimnazija je odprta šola, ki se povezuje navzven v našem lokalnem, državnem pa tudi mednarodnem področju z različnimi idejami dijakov, ki jih spodbujamo in učiteljev in izkušamo uresničevati tudi preko različnih projektov. Moram reči z nemalo ponosa, da naša gimnazija dijakom zagotovo daje veliko dodane vrednosti. To dokazuje številne zgodbe naših bivših uspešnih gimnazijcev, ki so uspeli v življenju in danes zasedajo neke vidne položaje. Našim dijakom na šoli omogočamo priprave na številna tekmovanja, ki jih dodatno bogatijo tudi uspehi glasbenikov in pa športnikov in dosegajo zelo dobre rezultate, tako na državnih, mednarodnih, pa tudi svetovnem merilu. Tukaj ne smemo pozabiti recimo na Janjo Garnbret, ki je tudi obiskovala našo gimnazijo in je bila svetovna olimpijska prvakinja letos. Potem dijaki dosegajo zelo dobre rezultate tudi na splošni maturi. Vsako letno dosegamo višje povprečje, kot pa je bilo na republiško povprečje in to dejansko dokazuje, da delamo dobro. Z vsemi deležniki v našem okolju, na naši šoli si želimo skupaj ustvarjati sproščeno in pa varno okolje, ki bo dijakom omogočalo razvoj vseh njihovih potencialov ob visoki kakovosti znanja in jih pripravljalo na samozavesten vstop v samostojno življenje. Tell you to run. On the way.
vsem obrijam. Well, pick me up with golden hand. Zdravo. Zdravo. Jaz sem Pija. Jaz sem Faiza. In danes vam bova predstavlja, kaj izgleda najin dan na gimnaziji v Velenju. Pa nasplošno utrip na naši šoli. Ja. Ok, torej mi s poukom začnemo ob 8 zjutraj, razen če imamo kakšne predure ali pa maturantje včasih začnejo že ob 7. Pouk pa traja ful različno, v bistvu kaj, do 3-4 ja, popoldne ja. Najkasneje smo konec. Po 3 uri imamo pa tudi malico. Zdaj, kam bo šel na malico je čisto odločitev, lahko greš v Gaudeamus, ker imaš več menijev, vegi, mesni, 3 vrste sendvičev, solate. Lahko greš pa tudi v njesta, ne? Ja, v bistvu v špar ali pa v pekarne, nekateri si pa sami prinesejo hrano od doma. Ja. Pa zdaj poleti je ponavadi zunaj lep sonček, zato nismo zaprti v teh učilnicah, ampak gremo tjale ven, pred gimnazijo imamo učilnico na prostem, ali pa gremo na promenado h paki? Paki. H paki. Profesori na naši šoli so zelo, zelo razumevajoči, radi nam pomagajo, zelo dobro naučijo, imamo lepe ocene, pa se res trudijo, no, da prenesejo čim več znanja na nas. Ja, pa če se nam v bistvu kdaj kje zatakne, si pa tudi dijaki med sabo pomagamo, ja. Zato ker imamo ful dober sistem tutorstva, ja. Kjer mi, starejši dijaki, pomagamo mlajšim. Ja, pa, v ja. Popoldanskih urah je to, popoldanskih urah. Da ne mučimo profesorjev. Drugič imamo pa vsa ocenjevanja so napovedana, od ustne ocene, pisne, referatov, karkoli imaš, tako da te ne more nič presenetiti. Poleg vseh dejavnosti, ki jih imamo dijaki v času pouka, pa na šoli potekajo tudi obšolske dejavnosti, ki so pa prilagojene vsaki izmed naših 3 smeri, tako da si lahko vsak dijak izbere, kaj bo delal, pa kaj mu je všeč. Ja. Šola je pa že tudi v sodelovanju z Saša Inkubatorjem priredila več podjetniških dni, na katerih smo dijaki preizkušali naše podjetniške žilice in se domišljali novih idej, ki bi jih lahko mogoče potencialno v prihodnosti uresničili. Ja, za dijake, med dijaki pa deluje tudi naša dijaška skupnost, ki pa je zelo dobro povezana z ostalimi skupnostmi po celi Sloveniji. Ja. Je pa šola zelo dobra tudi na raznih tekmovanjih. Udeležujemo se jih v kar velikem številu in smo na njih tudi zelo uspešni. Več o tem pa nam bo povedal Lenart. Na naši šoli se udeležujemo veliko različnih tekmovanj iz vseh področij in smo na njih tudi zelo uspešni. Zato vas je zaslužni predvsem naši mentori, ki nas odlično pripravljajo in spodbujajo. Dijaki se pri naravoslovnih predmetih naučimo samo teorije, ampak izprobamo tudi v praksi, pri laboratorijskih vajah in zato posebej namenjenih učilnicah. Ja, poleg vseh teh obveznih predmetov pa si lahko dijaki izbiramo nekatere tudi sami in sicer izbirne predmete, ki jih pa na naši šoli delimo v 3 večje sklope. Imamo družboslovne, jezikoslovne in pa naravoslovne. V bistvu pri naravoslovnih gre večinoma za poglabljanje nekega znanja iz že obstoječih ur. Lahko so pa to čist neki novi predmeti, recimo španščina ali pa ITS. Naša šola organizira tudi ekskurzije v tujino. Ene so del rednih predmetov, recimo pri umetnosti zgodovini ali pa pri geografiji, pa vedno se lahko tudi kritik priključimo zraven in vsi lahko gremo povsod. Ene so pa dansko izbirne in na te ekskurzije se gre, ne vem, v London, Bratislava, Dunaj, Francija, včasih se je šlo celo v Rusijo, res vse povsod gremo. Ja, naša šola pa sodeluje tudi z ostalimi šolami na mednarodnem nivoju in v okviru tega se organizirajo razne izmenjave. Leto smo že šli v Italijo, gre se še pa v Litvo, Turčijo, na Hrvaško. Nekaj o tem pa bota povedala dva dijaka, ki sta obiskala otok Lipari v Italiji. Ja, šli smo na izmenjavo na otok Lipari, ki je v Italiji. In tam smo videli številne vulkane, njihovo floro in ja, te stvari. Spoznali pa smo seveda tudi veliko novih ljudi, kot recimo Edu iz Španije, Maren iz Nemčije, Giselle tudi iz Španije, pa še veliko drugih. In tudi zdaj smo v dobrih stikih za temi ljudi.
Nahajamo se v naši telovadnici, ki je največja na šolskem centru. Razdeli se lahko na tri dele, ki so v bistvu ločeni s takimi dvižnimi zavesami. Poleg pouka športne vzgoje pa v naši telovadnici poteka tudi fazaniranje ali pa različni medrazredni dogodki, recimo šolsko tekmovanje v odbojki. Pa predaja ključa. Pa predaja ključa, ja. Drugič pa naša šola organizira tudi športne dneve. Imamo pa poleg te velike telovadnice še malo telovadnico, ki je polna ogledal, fitness in pa velike prostorne zračne garderobe. Na naši šoli pa deluje tudi šolski radio, ki poleg obeleži o pomembnih praznikih ali pa dnevih, skrbi tudi za glasbo med glavnim odmorom. Glasbene želje pa v bistvu prispevamo dijaki sami in sicer prek ene take škatle, ko je tamle na hodniku v prvem nadstropju, kjer vsak noter vrže listek z svojimi željami. Ja. Imamo pa tudi več revij v več jezikih. Imamo slovensko revijo Špric, potem imamo angleško revijo Explode in pa nemško revijo Špas. Izdelke in vse, kar je v revijah, pa prispevamo dijaki sami. V bistvu sem se prestala sem zato, ker sem iz Šmartnega in mi je gimnazija Velenje veliko bliže in začnemo tudi veliko kasnej, ker v bistvu v Celju smo začeli že ob 7, tukaj pa še ob 8. Ja, eden od razlogov je tudi to, da hodim v glasbeno šolo in je v bistvu veliko lažje, veliko hitreje. Veliko hitreje sem konec v bistvu z glasbeno in z celotnimi dejavnostmi. Veliko prej sem doma, pa tudi nasploh energija v razredu in na celotni šoli mi je veliko bolj všeč. Ne bi glih rekla, da je nekaj zelo lažje, pač gimnazija je gimnazija, ampak profesori so veliko bolj razumevajoči, veliko bolj se da z njimi pogovarjati. In se mi zdi, da nasploh energijo dajo boljšo. Ker jaz nimam nekih rednih obšolskih dejavnosti, je moj popoldan ful bolj na izi. Ko pridem iz šole, si najprej vzamem malo pauze, potem pa grem delat domače naloge. Po domačih nalogah, pa če imam slučajno še kako napovedano ocenjevanje, delam zapiske na računalnik ali iz delovnega zvezka ali zvezka ali iz učbenika, potem sem pa konc, sem fraj in delam karkoli hočem. Evo, jaz sem pa zdaj prišla iz treninga in glede na to, da sem vse potrebno za šolo, kar me danes čakalo, naredila že takoj potem, ko sem prišla iz šole, mi je zdaj ostalo še kar nekaj časa, da pogledam kak film ali pa preberem kako knjigo, pol bom pa v bistvu šla že kar hiter spat, glede na to, da je jutri nov dan in se je treba zgodi vstati. Tak nekak bi izgledal naš dan na gimnaziji, se strineš, Iza? Ja, bo kar držalo. Torej, mi dve sva zdaj povedle vse, kar se je poveda dalo, zdaj pa žogo predajava najnim kolegom iz športnega oddelka splošne gimnazije, da vam povejo še malo o njihovih specifikah tega programa. Zdravo! Smo dijaki prvega Š. In danes vam predstavili našo šolo. Dobrodošli na gimnaziju. Na gimnaziju sem se upisal zaradi več razlogov. Eden od razlogov je ta, da smo se skupaj s šolo v prvem tednu odpravili v šolo na Ravi, kjer smo se sošolci znova spoznali. Šola mi omogoča tudi boljše usklajevanje s športom, zato mi preostane dovolj časa za učenje. Ker smo pa športniki, se zelo dobro razumemo, zato imamo v razredu dobro vzdušje. Hej, sem Jaka in predstavljam posebnosti športnega oddelka gimnazije. V razredu je lahko samo 22 dijakov, na teden imamo 6 ur športne, katere lahko nadomestimo za treningi. Če pa si slučajno odsoten od pouka malo dlje, pa se lahko s profesori zmeni za individualno pomoč. Seveda pa imaš tudi napovedano ocenevanje in spraševanje. Kot smo že omenili, se športni razredi vsako leto udeležijo šole na Ravi. Mi smo letos obiskali Ptuj, kjer smo se zelo povezali in preizkusili v novi šport. Naslednje leto bomo šli smučati. V tretjem letniku pa mislim, da na morju.
Med drugim imamo tudi predavalnico, računalniško učilnico in fitness. Najprej vam bom pokazala računalniško, ki je v tretjem nadstropju. Sedaj smo v drugem nadstropju, kjer je vaša predavalnica. Sedaj smo v našem fitnessu. Tukaj lahko v času športne, tudi športne. V drugem nadstropju pa imamo steno spominov. Na našo šolo je hodila tudi olimpijska prvakinja Janja Garnbret, ki jo gotovo vsi poznate. In pa Tomaš Ludova. In še veliko drugih, ne samo športnikov. Dobro jutro. Tako se začne moj dan. Sedaj pa na trening. Adio! Kaj bo zajtrk? Hola! Od kdaj, pač kaj veš o ljudskem slovstvu? Ti povej. Pa to je ljudsko slovstvo, ona nima zvanega avtorja. Pa to se prenašlo iz roda v rod. Super. Ja. Zdravo, sem Matija Sušec, treniram atletiko, za katero porabim 2 ure na dan. Obiskujem športno gimnazijo Velenje. Prostega časa imam veliko, saj se učim sproti. Bravo! Skupni pouk umetnikov večinoma poteka v gimnaziji, zajema pa iste predmete kot pouk splošnih gimnazijcev, vendar z manj urami naravoslovnih in družboslovnih predmetov. Matura je pravzaprav splošna matura, za razliko, da lahko likovniki za dodatni predmet vzamejo likovno teorijo, glasbeniki pa glasbo. Če se pa kdorkoli odloči delati maturo iz naravoslovnih predmetov, se pa morajo zato prijaviti že v tretjem letniku, da imajo pol dodatne ure. Kasneje nazaj na komano glasbeno, okej? Okay.
Strokovni predmeti potekajo ločeno, pouk glasbenikov poteka v glasbeni šoli, pouk likovnikov pa še vedno na gimnaziji ali na obeh stavbah v risalnici. Poleg splošnih predmetov imamo likovnike še risanje in slikanje, likovno teorijo, predstavitvene tehnike, osnove varovanja dediščine, bivalno kulturo in plastično oblikovanje, ki pa je v tretjem letniku razdeljeno na tri dele – glino, les in kamen. Poleg tega pa imamo za razliko od splošnih gimnazijcev še obvezno umetnostno zgodovino. Imamo tudi kar nekaj umetnostno zgodovinskih ekskurzij, ne le po Sloveniji, temveč tudi izven, ponavadi se gre na Beneški bienale, predbožični Dunaj, okrog aprila je tridnevna ekskurzija, včasih Italija, včasih Francija, odvisno, ki je ponavadi obvezna za tretjeletnike likovne smeri. Tudi glasbeniki imamo svoje ekskurzije, bolj na kakšne koncerte, v opere, balete in sicer Ljubljana in Maribor, no pa tudi ven iz države včasih. Imamo pa tudi abonma klasika, na katerega moramo hoditi in sicer na 3 od 4 predstav. Likovniki pa si pogosto ogledamo razstave v Velenjski galeriji, kjer pa ob koncu šolskega leta poteka razstava imenovana Inventura, tam pa se predstavimo dijaki vseh 4 letnikov likovne smeri. Glasbeniki pa imamo pouk tudi popoldne in sicer različne individualne ure, torej naš inštrument petje ali pa pač nek klavir in pa orkestre ter zbore. No, torej pa velika dvorana naše glasbene šole, ki poteka večino teh bolj pomembnih, večjih koncertov in nastopov, še posebej te koncerti, ki so vsako leto, torej letni koncerti, tudi zunani koncerti in pa pač kakšni koncerti zborov pa orkestrov, ker je pa zelo velik prostor in lahko zelo velik ljudi spravimo noter. Je pa še ena stvar, tukaj potekajo tudi vaje simfoničnega orkestra, tako da tisti, ki boste hodili na simfonični orkester, boste sem najboljši prihajali na vaje. No, na naši glasbeni šoli imamo pa tudi klavirje, ker tep na hodniku, zato da lahko malo zvalite, preden imate svoj obvezen klavir enkrat na teden. No, sedaj smo pa v moji najljubši dvorani in sicer orgelski dvorani. Ime pa je dobila zato. V tej dvorani se pa izvajajo koncerti, za katere potrebujemo orgle in pa pevski koncerti zaradi zelo dobre akustike. Preverjeno. Skupni glasbeni predmeti pa so solfeggio, čez vsa 4 leta, zgodovina glasbe in pa harmonija od drugega letnika naprej, ki se ji v 4. letniku pridruži tudi kontrapunkt. Glasbeniki boste tukaj preživeli relativno velik časa, ne samo zaradi predmetov, ki jih imate tukaj in so obvezni, ampak tudi zaradi tega, ker sem prihajate lahko vadit. So pa tudi po celotni glasbeni šoli mize, tako da lahko tudi med prostimi urami delate domače naloge tukaj. Hej, sorry, ko bo moja mazda nam harmonijo podaljšil, mi se reši. Seveda. Kaj pa, če bi imel za umetniški večer za inspiracijo Ivano Kobilico? Iz malega sveta bi bil čist dober naslov. Kaj pa, če bi imeli Kafko? Kaj pa, če bi šle pogledat po knjiga za boljši naslov? Imaš prav. Ok. Še sreče, da nismo drugi letniki, da imamo vsaj eno leto izkušen z tem našim umetniškim večerom. Pa zdi se mi, da je zelo fajn, da imajo najprej 4. letniki, da se lahko pripravljajo pol na maturo in preizkusene darjenosti, tako kot 9. šolci, ki se odločijo za umetniško gimnazijo. Res je.
Potem smo mi tretji letniki in na koncu šele drugi letniki, da se lahko pripravijo in ugotovijo, kaj bojo sploh naredili in kako umetniški večer v bistvu sploh deluje. Prvi letniki pa nimajo umetniškega večera, tako da v bistvu so tri leta, so tri leta umetniški večer, ja ne? Mm. To je to. Ide gas. Ne boš v Gano. Klicali so me z Goethe inštituta. Njihov direktor, kako je že, doktor Sölter, je dobil v roke naš lanski špas in je strašansko navdušen. Želi celo kontakt naših dopisnikov, pa tudi urednikov, enemu bi pa celo osebno čestital. Noro. Ka, res? Sa ta naša lanska številka je bila pa res dobra. Itak, pa se si ti na naslovnici. Stop! Krosant, krosant. Wow, kakšna lepa podvezica. A si kaj? Ja, ne. Stari, kako imajo pa tule noter lep rooster, ej. Res. Fak, ej, jaz bi tukaj tako. Stop, stop, pa tu. Ah, sem piko! Smooth like butterfly, criminal undercover. Stop! Ej, Sergeja! Ta dva pivanček ti je pa kar rad, ej. Ti si vsa to unič, to ne še ta... Pozdravljeni, sem Sara Brezovnik, šolska svetovalna delavka na gimnaziji Velenje in danes vam bom predstavila postopek vpisa. Res je, da je rok za prijavo šele aprila, vendar pa je za vpis v določene programe potrebno opraviti prej še nekatere obveznosti. Vsi, ki se zanimate za vpis v športni oddelek gimnazije, morate do 2. marca oddati zdravniško potrdilo, ki ga izda vaš osebni zdravnik, potrdilo Nacionalne športne panožne zveze ter izjavo trenerja. Vse te obrazce najdete na naši spletni strani. Vsi, ki pa se zanimate za vpis v umetniško gimnazijo, likovno ali glasbeno smer, pa morate pred prijavo opraviti še preizkus nadarjenosti na tisti šoli, kamor se vpisujete. Torej, če se vpisujete k nam, morate preizkus nadarjenosti opraviti na naši šoli. Preizkus glasbene nadarjenosti bo potekal v soboto 12. marca, v prostorih glasbene šole Franko Runko-Željski. Preizkus likovne nadarjenosti pa bo potekal v soboto 19. marca nadaljavo. Prijavite se preko obrazca, ki ga najdete na naši spletni strani in sicer do 2. marca. Vsi devetošolci pa izpolnite svojo prijavnico za vpis v srednjo šolo, ki jo najdete na spletu. Sicer boste v osnovnih šolah najbrž skupaj izpolnjevali prijavnico, vendar pa si lahko pri tem pomagate tudi z našim filmčkom, ki smo ga posneli za vas. To prijavnico potem priporočeno po pošti pošljete na našo šolo do 4. aprila. 8. aprila boste na to izvedeli, kakšno je stanje prijav na naši šoli.
Na to pa boste imeli do 25. aprila možnost, da svojo prijavo iz druge šole prenesete k nam s posebnim obrazcem. O vseh nadaljnih navodilih boste naknadno obveščeni, lahko pa vam povem, da bo vpis potekal od 16. do 21. junija na daljavo, kar pomeni, da boste vse potrebne dokumente skenirali in naložili v spletni obrazec. Tako, pa smo prišli do konca. Sedaj vas lepo vabim na našo spletno stran informativni.scv.si, kjer bodo potekali pogovori z našimi dijaki in profesori. Tam boste imeli možnost, da vprašate, kar vas zanima. Če pa se bodo kasneje še porodila kakršnakoli vprašanja, pa mi lahko pišete tudi na moj elektronski naslov oziroma me pokličete po telefonu in vam z veseljem odgovorim na vaše vprašanja. Vabljeni!